Zdravo, poslušalke in poslušalci, bralke in bralci Večera. Veseli smo, da ste v naši družbi. To je Večer zjutraj, dnevni informativni podcast, v katerem vam predstavljamo Večerove udarne novice dneva. Danes je torek, 18. november 2025. Moje ime je Tjaša Gajšek. Ministrska kandidata zaradi kratkega mandata nista preveč ambiciozna. Kako čiste so termotorbe, v katerih nam dostavljavci pripeljajo hrano na dom? Po Mariboru vozi nov mestni vlakec, ki pa je še brez imena. Ali bo po Dravi res kmalu plula električna ladica? Naročite se na podcast, da boste obveščeni ob izdaji naslednje epizode. Vse skozi smo z vami na vecer.com. Včeraj sta se v državnem zboru predstavila dva kandidata za ministra, ki bosta najverjetneje zasedla izpraznjena ministrska stola. To sta kandidatka za ministrico za pravosodje Andreja Kokalj in kandidat za notranjega ministra Branko Zlobko. Njuno predstavitev sta spremljali naši novinarki Vanessa Čokli in Elizabeta Planinšič, ki je tudi z mano v studiu. Beti, pozdravljena. Prosim, povej, kako sta potekali včerajšnji predstavitvi. Pozdravljena. Medtem, ko je bila predstavitev ministrice za pravosodje relativno kratka, je bilo nekaj drugače pred odborom torej za notranje zadeve, ker je v bistvu predstavitev kandidata trajala skoraj 3 ure. Seveda ni bilo nobenih presenečenj, oba sta v odborih pač dobila, kako rečemo, zeleno luč, seveda strani koalicijskih poslancev, medtem ko pa so opozicijski glasovali proti. Po pričakovanjih, torej, kdo pa sta kandidata, ki sta se včeraj predstavila, odkot jo morda že poznamo? Oba sta že poznana. Branko Zlobko je aktualni poslanec Gibanja Svoboda, torej sedi med poslanci v parlamentu, medtem ko pa je kandidatka za pravosodno ministrico Andreja Kokalj dosedanja državna sekretarka na tem ministrstvu, tako da v bistvu ni nekih presenečenj. Ne gre za popolnoma nova obraza. No? Vemo, da je torej zdaj že bivša ministra odnesel tragični dogodek v Novem mestu letos oktobra, konec oktobra letos. V kako velike čevlje stopa ta kandidata oziroma v kako nehvaležna težka situacija je v bistvu to zanj? V bistvu ravno novomeški dogodek, po katerem sta odstopila torej dosedanja pravosodna ministrica in notranji minister. Prav to dogodek v Novem mestu je v bistvu torej kar obe ministrstvi postavil v spredje. Vemo, da je večina rešitev, ki se nahajajo v tako imenovanem Šutarjevem zakonu, o katerem danes govorijo poslanci, prav z področja dela policije in pa seveda tudi pravosodja. Tako da v bistvu gre za njih res za nehvaležen teden, ker če ko bosta potrjena za ministra, se bosta v bistvu morala dejansko soočiti z tem zakonom in z vsemi rešitvami, ki jih pač aktualna vlada daje na plano za reševanje te varnostne situacije med Romi na Dolenjskem. Tako da v bistvu je pred njima kar zahtevna naloga, res pa je, da v bistvu ne en, ne drugi nista bila preveč ambiciozna, zavedajoč se, da seveda gre za zelo kratko ministrsko obdobje, torej volitve so marca, vemo, da v bistvu bo torej njeno ministrovanje, če bosta potrjena, trajala 3 oziroma 4 mesece. Katere neke cilje oziroma glavne teme sta pa vseeno predstavila na torej včerajšnjih predstavitvah? Zdaj poslanec Gibanja Svoboda, ki je kandidat za ministra za notranje zadeve, je med nekako glavne 3 cilje izpostavil zagotavljanje varnosti in reda, torej izhajajoče iz novomeških dogodkov, krepitev zaupanja ljudi v inštitucije in pa uresničevanje načel pravne države. Pri ukrepih se je zavzel za iskanje ravnotežja med svobodo in varnostjo. Govoril je kar nekaj v bistvu tudi o zaposlovanju v policiji, kjer vemo, da je v bistvu kadrovska slika slaba. Kar se pa tiče na nekako sobivanje na območjih z romskimi skupnostmi, pa se je nekako zavzemal za to krepitev sodelovanja med policijo, občinami, občinskimi redarstvi, centri za socialno delo in šolami, v bistvu torej nekakšna oblika varnostnih sosvetov oziroma pač z teh svetov, kjer pač vse te organizacije sodelujejo.
Medtem ko je pa pravosodna ministrica povedala, da v bistvu torej sama ne načrtuje nobenih reform, da je v bistvu torej njen glavni cilj, da nekako delo ministrstva pripelje do konca, da v bistvu končajo z vsem, kar je že na mizah. Vemo, da v bistvu konec tedna bojo poslanci odločali oziroma imeli pred sabo tretje branje tako imenovanega pravosodnega četvorčka oziroma sodne reforme, kar pomeni, da v bistvu ne glede na to, da je obdobje kratko, bo vsaj začetek obeh ministrovanj zelo vroč. Ravno to je bilo še moje zadnje vprašanje, kaj torej zdaj sledi po teh predstavitvah, kaj je naslednji korak, kdaj bomo zagotovo vedeli oziroma kdaj bo znano, če bosta torej to naslednja dva ministra. Ja, nekako naj bi poslanci obeh bodočih ministrih, torej za notranje zadeve in pravosodni ministrici odločali v petek. Vemo, da je v bistvu ta teden delo poslancev kar zahtevno, imajo redno in izredno sejo in nekako naj bi o ministrih predvidoma odločali v petek. Seveda bomo to spremljali tudi takrat. Hvala, Beti, za tvoja pojasnila. Hvala in lepo zdrav. Na Hrvaškem je nedavno odmevala obsežna akcija, ki jo je izvedla sanitarna inšpekcija in je razkrila številne nepravilnosti v verigi dostave hrane. Posebno pozornost so inšpektorji namenili higieničnemu stanju termotorb. Medtem ko so bile nekatere res čiste, pa so v 20% torb ugotovili nehigieničnost. Ali se s podobno situacijo sooča tudi Slovenija, smo preverili pri upravi za varno hrano, veterinarstvo in varstvo rastlin, ki izvaja nadzore pri registriranih nosilcih živilske dejavnosti, kar vključuje tudi gostince in prevoznike. Kot so nam povedali, je pogostost rednih pregledov odvisna od stopnje tveganja, ki ga posamezna dejavnost predstavlja za varnost živil. Pojasnili so, da inšpektorji za hrano ob rednih nadzorih gostinskih obratov preverijo tudi prevoz živil, če gostinec prevoze izvaja sam. In če je v pregledu na lokaciji prisotno tudi prevozno sredstvo, ga pregledajo v sklopu istega nadzora. Posebne statistike o ugotovitvah pri prevozu živil sicer ne vodijo ločeno, so povedali. A po njihovih besedah inšpektorji pri inšpekcijskih pregledih omenjene dejavnosti občasno zaznajo neustrezne higienske pogoje teh prevoznih vozil. Obrnili smo se tudi na Wolt Slovenija, ki je pri nas trenutno največji ponudnik dostave hrane na dom. Tam pravijo, da je hrana med dostavo zaščitena z več plastmi in sicer najprej z originalno embalažo restauracije, nato z Woltovo papirnato vrečko, ki jo dostavni partnerji dajo v termotorbo. Kako čiste so torej termotorbe dostavljalcev hrane pri nas, preberite v tisku in na spletu večer.com. Nič sopihanja, nič emisij, nič dima iz dimnika. Novi turistični vlakec, ki je odslej rdeč in bo po zimi 4-krat dnevno, poleti pa z enokrožno vožnjo več, razveseljeval tako turiste kot domačine, je rezultat elektrifikacije Marpromovega voznega parka. Vozilo brez emisij ima v 2 vagonih prostora za 50 potnikov. Podprt je z multimedijo, ki v 8 jezikih potniku razlaga in prikazuje izbrane mestne znamenitosti. Ti pa si morajo za raziskovanje mesta ob Dravi vzeti kakšnih 75 minut časa. V ceno krožne vožnje je všteta tudi vozovnica za mestni avtobusni promet za vse tiste, ki bi želeli še dodatno raziskati Maribor. Občina je za vozilo odštela 680 000 evrov, od tega je 375 000 prispeval Ekosklad. Cena vožnje za odraslo osebo bo do poletja znašala 7 evrov. Električni mestni vlakec pa še nima imena. Za predloge so se pri Zavodu za turizem obrnili na javnost, od koder so prejeli veliko zamisli. Te morajo sedaj preučiti in, kot so dejali, bodo zmagovalca razkrili v prihodnjih tednih. No, mariborski župan Saša Arsenovič pa je ob tem še napovedal, da bi v primeru uspešnih pogajanj lahko po reki Dravi že prihodnje leto vsaj testno plulo tudi kakšno električno plovilo. Več o prizadevanjih mariborske mestne občine za obuditev javnega potniškega ali turističnega prometa na reki Dravi pa na spletu in v tiskani izdaji Večera. To je bil večerodnevni podcast Večer je zjutraj 18. novembra 2025. Z vami sem bila Tjaša Gajšek. Kakovostno novinarstvo lahko podprete, da se naročite na tiskani in spletni Večer. Postanete naš sledilec in bralec na družbenih omrežjih, naročnik naših podcastov in newsletterjev. Tako boste podprli novinarstvo, ki prinaša avtentične vsebine, ki jih pripravljajo naši novinarji, ni drugje ne boste našli. Želimo, da razumete, kako se vrti svet. Želimo vam ostreti pogled v čas in prostor, v katerem živimo. Veseli bomo vaših komentarjev, pobud in kritik na različnih kanalih. Se beremo in slišimo.